Pozdravljeni. Kaj nam kaže življenje sedaj kot ogledalo? Kako pogledamo v to ogledalo? Kaj naredimo, ko se vidimo v skupni zgodbi, vsak na svoj način, v svoji situaciji in izzivu? Nahajamo se v odločilnem obdobju za spoznati bistvo dogajanja. Ogledalo je nastavljeno, da se vam pogleda in se ga upošteva. Ključen premik se zgodi, ko opaziš, da je to ogledalo zato, ker si to zaslužiš. Prid v fazo soočanja z ogledalom je pohvalno. Problem je, da ogledala ne vidiš. Zato odprimo oči in poglejmo, kaj kaže. Slika ni statična, ampak je v gibanju ukazanja podob teme in svetlobe nas vse. Ogledalo je prisotno na več ravneh. Napredujemo tako, da ga gledamo kombinirano iz več zornih kotov in širimo spektr zavedanja. Napredek na duhovni poti pomeni presegati omejitve in iti čez obstoječi okvir. S preseganjem se počutimo boljše in bolj učinkovito. Sem Robi Lavin. Predstavljam vam geomantične ugotovitve aktualnega obdobja v prehodu iz jeseni v zimski solstici tega leta. Vodim seminarje in projekte geomantije z ozaveščanjem, delim spoznanja, da si med sebojno krepimo zavest zdravljenja. Poslavljamo se od stare resničnosti. Slovo je boleče, če vežemo nase na preteklost. Posvetiti se skupaj z novimi vrednotami za zdravje in sobivanje je smer naprej. Duhovna zavez zemlje je v izraziti preobrazbi opuščanja stare matrice in uvajanja nove. Določeni vzorci duhovno ne obstajajo več. Osvobodimo se fikcij in fantazij, ki se vežejo na strah. Pogledati bo treba, kaj je navzoče sedaj. Kljub vsemu, kar je bilo prikazano o aktualni drami, manjka drugi pol. Vedno sta dve pleti medalje. Kako se lahko izognemo enoznačnemu dojemanju realnosti, je ključen izziv, ki nam odpira vrata v novo obdobje. Poleg enoznačnega razlaganja je zastarelo izključno linearno delovanje. Na ta način interpretacije premica gre gor in gor in nekje poči. V dojemanju življenja ciklično smo bolj pomirjeni, ko spremljamo tok v ciklih, stara obdobja odhajajo in prihajajo nova. Obeta se nam razburljivo novo obdobje, ki nam nudi veliko novih priložnosti. Dovolimo si vendar vstopiti v novo, brez bremena te enoznačne plombe. Take interpretacije s tako dramo so energijsko kot plombe. Tiščijo nas na mesto in blokirajo pretok energije. Preobrazba pomeni slediti ciklom, si dovoliti opustiti staro, ko je čas za to, in se prepustiti novemu. Takrat, ko prevladuje eno in isto s ponavljanjem in ponavljanjem enega in istega z izčrpavanjem, je že alarm, da sistem ne deluje. Vsi imamo v sebi sistem zavedanja, vedenja, informacij, kreativnosti in zdravljenja. Naš notranji sistem ustvarjalnosti je potrebno redno posodabljati. V bilu imamo postavljeno neposredno pred oči in obraz. Smo v prelomnem obdobju, ko velja prelomiti barijere, ki smo si jih sami dovolili, da nas dušijo. Potrebujemo nove preboje. Situacija je kristalno jasna, kar se tiče naloge. Potrebno je dobiti certifikat življenja, da smo opravili lekcijo tega obdobja. S tem potrdilom smo pripravljeni za nove naloge. Vkolikor zanemarjamo ta notranji izziv, se vrtimo v krogu.
Certifikat se pridobi z učljivostjo in drznostjo iti čez pasti v prizemljitev. Splošni trik negativnih globalnih trendov je, da nam meče pesek v oči. Potem ima pripravljen scenarij, da izvede svoje manevre. Izziv je videti pravočasno, kako se ekonomija in energija trošita v slepo črevo. Videti in se povezati v strategijo preživetja na drug način kliče tisoče in tisoče ljudi po vsem svetu. Mentalna bolezen današnjega časa je odštekanost od realnosti. Odzemljene populacije so popularne z farmacijo in različne moderne psihosocialne komplikacije. Rešitve so presenetljivo enostavne, ko res hočemo odštekanost odpraviti. Balasta je toliko, da bi nastalo tone energijskih smeti. Rabimo se očistiti strupov in počasi na ta način zagledamo realnost. Nikar bežati iz realnosti, to je lahko bolj nevarno, kot se zdi. Prav to je preizkus. Sprejeti grenkovo in grozljivo sliko tendence dekadence. Potem si na pravi poti pri sprejemanju celega spektra novih priložnosti. Aktualni korona pritiski so napadalni, kadar gledamo na vzven stanja žrtve. Ta napadalnost vpliva na duhovno zavedanje, udarja in preizkuša. Ta napadalnost je zelo specifična, energijsko je to groba vibracija udorov. Uči nas vzpostavljati varovanje svobode in ustvarjalnosti. Takoj, ko je ta kvaliteta pasivna ali odsotna, se pojavi protisila značilna za sedanjo situacijo. Toda, ko se z njo soočimo z nogami na tleh, pride do aktivacije preobrazbe. Razlogov za ogroženost od COVID-a je več kot 100. Najbolj nosilen vzrok je padec stanja zavesti v ranljivost na telesni in duhovni ravni. Koliko globoko udre COVID, določa naš energijski zapis. Tako kot znotraj, tako je zunaj. Toda COVID ima tudi več kot 100 preoblek. Ko ga razkrinkaš, opaziš, da si sam sebe manipuliral. Potem poenostaviš filozofijo postavljanja mej in vrednosti bivanja. Seveda se lahko izognemo okužbi. Ni nujno, da tudi nas položi na bolniško. Prevladuje namreč pritisk z scenarijem totalne prevlade umetnega modela. Naravne zakonitosti nas učijo, da nosi bolezen povezavo z zdravjem. Kako poiskati pot čiščenja motenj, odpravljanja strupov duhovnega onesnaženja in padca zavesti v ranjeno odpornost. Ko se posvečeš svojemu počutju po naravni poti, potem začneš postavljati meje med umetnim in naravnim. Geomatična pomoč pri reševanju krize obravnava energijsko stanje prostora in stanovalcev oziroma zaposlenih. Ukvarjamo se z analizo vzrokov, ki so privedli do zastojev. Energijska diagnostika daje na svoje mesto dejavnike zunanjih motenj in notranje vzroke v organizmu podjetja, doma ali okolja. Danes je moderno biti digitalen. Kaj pomeni digitalno delovati? Smo v dobi informacij. Veliko dejavnosti se je preselilo za računalnike. Kaj pomeni delovati naravno? Gre naravno skupaj z digitalnim? Naravna frekvenca Zemlje daje dobro počutje. Stik z Zemljo je naravno stanje.
Na drugi strani imamo digitalno frekvenco, v kateri zdaj za računalniki funkcioniramo. Kako doseči ravnovesje med virtualnim in naravnim? Kako ohranjati zdravje, ko večino dneva prevzema računalnik kot glavni motor aktivnosti? Poleg tega vprašanja je značilno vprašanje, kaj je zdravje in kaj bolezen? Kaj so posledice in kaj so vzroki? Zakaj se nam pojem zdravja tako izmika v družbenih stanjih COVID razmer? Se je življenje tako zakompliciralo, da so zdravi le redki? Ali je trend krize v naraščanju ali upadanju? Kako odgovoriti na temeljna vprašanja današnjega časa? Potrebujemo vpogled iz prave perspektive. Ko se postavimo v stanje zavedanja, se slika sestavlja v skladu z resničnostjo taka, kot je. Z vsemi izzivi, ovirami in priložnostmi. Z vsemi novimi dejavniki, ki zasedajo prostor in čas z značilno spremembo. Ko dopuščamo spremembo, smo na pravi poti premikov naprej. Ta je vidna v okolju kot nova zavest na novi ravni informacij, novih znanj in energije. Ključen izziv je prepoznati pozitivne trende novega in negativne. Tiste, ki podpirajo razvoj in tiste, ki ovirajo. Za to nalogo je kompetentna intuicija. V njej se skriva jedro rešitve novega, ki podpira naše spremembe k zdravju in dobremu počutju duhovno. Notranje počutje pomeni, da si zadovoljen v svetu tak, kot je, in da v njemu deluješ v skladu z svojim poslanstvom. Predstavljam vam ob tej priliki ozaveščanja program Preboj, posebej zasnovan za to obdobje. Seminar Preboj z pričetkom 21. decembra daje zagotovilo za osebni preboj v tem času. S holističnim programom Vaj za zdravje, predavanj meditacij, povezovanjem z zemljo, delavnicami poglobljenega doživljanja narave in osebno preobrazbo s programom mentoriranja, pridemo do preboja z ustreznimi učinki v počutju in delovanju. Srčika seminarja je coaching. Soočamo se z osebno situacijo izzivov, za jih razumeti celostno, da tako dosežemo učinke v nove rešitve. Trening dela na sebi je zasnovan s posebnimi pristopi samoanalize z šolanjem domačih nalog. Redno se posvečamo praktičnim vprašanjem o bivanju, zdravju, delu, domovanju, odnosih, stiku z naravo in zemljo. Seminar prične 21. decembra in traja do 21. marca 2022. Obdobje, ki nas čaka, ponuja veliko presenečenj. Dovolimo si pogledati v ogledalo kreativno, za resnično kreirati novo. Hvala za vašo pozornost. Želim vam obilo novih podvigov, odločitev iz srca do sebe in okolja in uvajanju novega zdravila za ta čas.